Kitajski voditelj je tako še utrdil svojo oblast in se z vpisom svoje ideologije v statut partije postavil ob bok ustanovitelju komunistične partije Mao Tse-tungu. Njegova misel poudarja vlogo partije pri upravljanju vseh vidikov države. Hkrati govori o dokončanju začetnih reform, harmoniji med človekom in naravo in razvija nove razvojne ideje. 大会通过的党章修正案体现了党的18大以来党的理论创新、实践创新、制度创新取得的成果，体现了党的19大报告确立的重大理论观点和重大战略思想，反映了这些年来党的建设的成功经验，对加强党的全面领导、推进全面从严治党提出了明确要求。 Hkrati z rastjo Xi Jinpingove politične moči raste tudi njegova priljubljenost pri ljudeh. 年毛爷爷去打天下的这种风范，因为咱们国家就是由这当时的毛主席带领着一路走过来的嘛，然后说在他身上就看到了毛主席的影子，然后让人们在某些程度和方面上特别鼓舞这个人们对于这个中国发展的这种士气，这种感觉非常好，确实很好。很喜欢呀，他的那个不光是，因为我也听说19大好像3个多小时，不是3个多小时吧，3个半小时不喝一口水，不坐下休息，将3万多字的讲稿一次讲完，我很佩服。 Prav ta podpora ljudi je tisto, na čemer kitajski voditelj gradi svojo moč. Največja država na svetu in drugo najmočnejše gospodarstvo na svetu lahko samozavestno gleda v prihodnost in načrtuje velike stvari. Ena teh je tudi oblikovanje številčne in dobro opremljene vojske. Kitajska ceni mir, a mora biti sposobna braniti svoje interese, dodaja Xi Jinping. 中国共产党和中国人民从苦难中走过来，深知和平的珍贵。 发展的价值。中国人民自信、自尊，将坚定维护国家主权、安全、发展利益，同时将同各国人民一道，积极推动构建人类命运共同体，不断为人类和平与发展的崇高事业 做出新的、更大的贡献。 Kongres komunistične partije je dal tudi nekaj novih obrazov. Partija je namreč predstavila najožje predsednikove sodelavce, med katerimi pa je samo premier Li Keqiang, član prejšnje ekipe politbiroja. Šesterica novih predsednikovih sodelavcev, vsi so rojeni po kitajski revoluciji leta 1949, naj bi tako dokazovala, da se je stranka sposobna prilagajati razmeram. 中国共产党 是世界上最大的政党，大就要有大的样子。实践充分证明，中国共产党能够带领人民进行伟大的社会革命，也能够进行伟大的自我革命。我们要永葆蓬勃朝气，永远做 人民公仆、时代先锋、民族脊梁。 Kitajska je tako na poti v novo petletko, v kateri načrtuje vsaj podoben napredek kot v zadnjih 5 letih in dokončno uveljavitev na svetovnem gospodarskem zemljevidu. Ob tem obljublja, da bo več pozornosti namenila varovanju okolja in blaginji svojih državljanov.